No, danes sta prišla v Ljubljano na Car Scene Slovenija Meet in za nama okrog naju je en kup hudih avtov. Midva se nahajava tukaj na Fordovem butu, kjer sta kar dva Mustanga pa ena Fiesta še pride. Midva sta se pripeljala danes prav s temle Mustangom, več o tem avtu pa v naslednjih vlogih. Zdaj pa se usedite, ker ne bova več govorila, ampak bova samo pokazala, kakšni hudi avtomobili so se pripeljali tukaj. Mm-hmm.